robot, glupo pičko, ti opecaš. Jaz to robam, ampak ne. Ti se mogu še pofukat. Življenje je en tak kazino. Velikrat zgubiš. Bistvo je pa to, da moraš samo enkrat zares zmagati. Jaz, če bi bil baba, jaz bi se jo tudi skostekal. Jaz bi sam na sebe pofukal, pizda.